Sonia, e tak prevrei la totule? Bă, e pocnalo. L-a explodiralo, l-a... dulteacea. Ludeky, kado gaja, kam mi dva gremam Ljamček, kam gremam? V šolo. V šolo, u vrtec, a greš ti? Da. Ja, zdaj se boš pa spet fajn imel, ne? Tak ne, pa smo Ljamčka dali zale u vrteca. Pa pijemo kafico, Končno jo je mami. Hanja skuhala. Končno jo je mami skuhala, da ni rabo ati, ne? Glede, glede kakaj lukne, ima notri v trepalnica. Ja, en kos pice pa je pa že imaš, bo pa pod bratka. Ja, tak sem zamenil. Viš, kaj sem suha, vidiš, da tudi džava. Kik je zadnjič zgubo v... Spet v tekmovanju za Sanjo, kdo se koga pozna toliko, ampak za eno točko me premagala. In zdaj pa moram se statuirati črko L. Ne, kam bomo dali, na roko bomo dali neki L črko, spet loser. Tako da eno že imam, zdaj bomo še pa eno naredili. Ljudje, ki še prej pa, ko začnemo z vlogama, pa moram povedati, da toti video je sponsoriran strani World of Warships. Je svetovna taktična igrica in igraš s historičnimi bojnimi ladjami. Lahko igraš toto igrico z drugimi igralcimi, kaj to pomeni, da lahko ti špilaš online z svojimi prijatelji. Igraš lahko s 400 različnimi bojnimi ladjami, ludiki, kaj vete, kako ladje je to? Vi vete, kakve svetovne mape so to, lejte tule gor. Tako da, kjer ima rad take strelske igrice, je to ta igrica perfektna za tebe. Nič primišljuvat, samo zdonodaj toto igrico, kak jo pa zdonodaš? Link je tule spodaj v opisu, klikneš zdonodaš, pa dobiš igrico, ampak to še ni vse. Če klikneš Kikiu link, dobiš vrednostni paket za 25 evrov. Ampak velja samo za tiste, kjer se prvič registrirate. Zdaj se pa zdaj sprašuješ, kaj pa vsebuje tudi vrednostni paket za 25 evrov. 200 dublonov, če ne veš, kaj to pomeni, stolo na igrico. 2,5 milijona denarja v igrci. Pa dobiš dve najboljše ladje v igrci. In 7-dnevni premium račun. Ludeki, če se ti pa za to ne splača zdonodati, ker so popane, vem kaj je narobe s tvoj. Link paš v opisi, klikni zdonodaj, pa gremo špilat. Takle, Zeku je pa tvoj bratec v vrteci. Ja. Kaj se bomo pa lotila zdaj, ha? Ja. Ja, bomo naredila. Šla bomo narediti turtico, ne? Ja. Mami. Yes. Yes. Mami. Ja. Cheesecake, kaj bomo delali? Mami, malo na hitro zdaj kuhno pospravila, da je nas gledala tako katastrofalna, tako ko je ponavadi, ne, na kameri. Gremo, evo, sestavine si pripravimo, pa jih damo zdaj na mizo. Evo, Lukas, imamo tu sestavine, ti pa papeš eno od totih sestavin, jel? Zelo dobro. V glavnem, kaj imamo tukaj, da vam malo predstavim, jaz, ko sem taki pro. Tule, kaj je ta Sanja? Ajo, ta še želatina, jaz sem taki pro. Keksi, čokolada, bejla. To je nikina smetana. To je maslo. Kaj pa to? Sirni namaz. Jagode, kilo jagod, jagodni sok, pa sladka smetana. Kaj ti si pa zaspan zdaj, Rata? Malo. Pa malo tečen, ne? Ratam tečen, pa hočem spat. Evo. Predstani na roka v primerjavi z jagodo. Holy šiške, bab. Ali so pa Sanjine rokice tak male? Jaz vem, kaj izgleda v Sanjih rokovicah huliko. Zdaj pa te moramo iti prvo kekseke demolišat, ne? Bomo grejo zdrubit, pa vničit, pa stavčit, jel? Torej, Kiki, ne, se je samo zavestno iz največjo vnemo loto keksov, ne? Ko bi se mene kaj da loto v tako vnemo, bi to bilo vrej. No... Jaz najdo en način, kak mi jaz to krašal. Malo sem si zmislil, po svoje, ker Kiki jo po svoje vedno gre. Takle. To pa nisem jaz kaj tak. Moč ne, vidite, vse mišice. To ti bicepsi, tricepsi, pa tako. Pa kvadricepsi pa. Rabimo 300 gramov, ne? Torej en toti paket je 200 gramov, torej rabimo en paket pa pol tega. Zdaj sem že jaz skor tule fertik, malo mi je prej kvargla, ampak vrije. Drugače to je moja najljubša sladica, ne? Jo. Tega, če se mi kdaj češ odolžiti za, pač, ne vem, bilo kaj, ne? Samo prinesi mi čiskaj. Jagodim.
Torej, jaz bom prevaral Sanjo, pa bom rekel: Sanja, oprosti, z dvema puncama sem te prevaral, na tu imaš jagodni čiskej. You're forgiven. Moj Instagram je Afna Christian Grill. Zdaj pa treba na to mlekec, to je jagodni sok. Zdaj moramo pa dat. Si že kjeda, jel jagodni sok z keksami. Mo se čudno čuje, koliko možda. Zdaj pa damo deci pa pol. Ja, malo več, to. To, kar vsipaj. 100 gramov. Zdaj dobro, za 5 gramov sem zgrešila, samo se nikoli ni aklih, ne. Vedno imamo reši več gramov, ko manj. Ja, ponavadi v tistem poslu je malo drugač, ne, če greši za par gramov, si že ob glavo. Oni bi hteli tvojo glavo. Sanja je tako prevrejla toto le. To je poknalo. Da je eksplodiralo, le, dul teče. Da prevreješ maslo, očitno maslo eksplodira. En kolega mi je pravil, da ba je en kamion maslo prevlažal, pa se je preveč zagrelo, pa je kamion eksplodiral. Ba je, da je maslo zelo, zelo, zelo vnetljivo. Ve, kjer je za koglih maslo eksplodira, oziroma za... Zagori? Tavle zgleda ko lulanje, oh my god. Ko ne bi, lijam lula, no te preš školko. To zgleda ko lulanje, če boš vnet mehur, tak da. Ludeki, jaz vas prosim, ne najenih džovkov jemati preveč resno, ker če bi jih jemali preveč resno, bi midva že bila zaparta, že te, ko sma se spoznala. Daj, za 10 let resta. Daj, lulanje, not med kekse. Jaz mešam. Vsi ljudi mislijo, da vse on dela, ne? Če pa, nuno delam. Co si pa ja ti vlivala notri, pa ti si tam notri malo zafarknala, pa eksplodirala skoraj celo pečico oziroma mikrovalovno. Oh, kak je dobro, ludiki. Jaz si želim, da bi lahko žlico dal eno takle. Sem moj ful gosto. Ja, vse to tole razporediš, topkaš, kar brevo, strbe, vse. Nič ne bomo bejk me hvali. Jaz bi se pustil za pol malo, kje ne bi žvek. Ne, nič još žvek. Joj, tako me je dal da zravno, jaz pa malo hotel malo spetrigat. Ne bi se pustil malo za pol. Ti bi po moje mogo malo nehal žvekat. Pudnico celo pokrito, v nulo. Tako lepo narejo, da jaz ne... Zdaj si pa zaslužim eno žličko. Plus 16. Uf, bolam. Ok, tole bomo zdaj lepo dali malo hladilnik, da se malo sestavine tak skup. Sprimejo. Vzamemo celo belo čokolado, pa jo takle na pari stopimo. Kakve te nohte se vidijo? Djone, djone čist poletne. These nohte, ki would look like awesome around someone's peep. Zdaj za kremo damo dva sirna namaza, 350 gramov, se pravi en namaz pa 3/4 namaz. Pa pol, ja malo več kot pol. Brez smetane, ne nagre, dodaj smetano. Čokoladica se je tudi stopila, tako se je magla. Zdaj bomo pa to vse skup zmiksali. Jo, Madonna. Tete mi poja, kaj je razlika med čokolado za kuhanje, pa obično belo čokolado. Paš kaj mislim? Eno je za kuhanje. Ja, ena je za kuhanje, ja, tako se reče. Ne samo kakaj sestavine so natri. Da bi se nama tako hitro, mogoče malo manj sladkorja. I don't know. Tako, ludiki, prišlo je do resne situacije. Treba je steps nekoga. Tu pridejo Kikijove mišice v poštev. Da smetano! Prišel je trenutek, smetana, tepana boš. Zdaj smo pogruntali, da Kikijeve mišice so preč vohne in bojo pač sanj. Jaz se ne upam tepsti, jaz porinem nekoga kar naprej. Tako da, ko je ceca tepsi sanja, tepi se, ajde. I'll take one for the team. Smetana, tepana si zdaj. Tu imaš, kaj si pa bila prej pametna, ko si me jezla. V toto piksno, v stjepeno smetano, ko je bila tako pametna prej. Zdaj bo Sanja to vun skrgala, pa dodamo še želatino. Ne, eno žlico damo želatini kreme, ne, dodamo želatine. Ah, ok. To je ful pomembno, ja. Vredi. Ok, tukaj, ko to zlijete, ne, je pa samo finta še, da date v hladilnik, pa da to ful dobro ohladite, da se strkne, da je tuta krema malo bolj tak kompaktna, mora rekti, ne. Jagode moramo spremeniti v zmučkan krompir. Nekdo se je pa zdaj zbudil. Ja, po 3 urah pancanja, zale pa vzimanja si se zbudil. Ja. Prav sok voham, svež jagodni sokec. Zdaj pa vse, kaj moramo še narediti, pa je. Si pa zadnj sloj gor na konec, da bo zgledalo ko prava tortica, el? Ja. Jes, pešička, pešička. Ali bomo imeli polne bučeke. O, malo prsteka. Probaj. Pomazano pa ga moti. Tortica je končana, zritali smo jo, Adino, damo jo še v hladilnik, da se vre to z... Čokoladico.
Čez noč morate dopustiti. Ja, da se lepo utrdi, pojmo pa probali, pa vam bo javli. Kiki vam je še pa dolžen, da se statovira črko L gor na roko, ker je drugi G loser. Ja, in kdaj bomo to naredili? V totem... kdaj bi mi mogli to narediti? V totem vlogi, ne? Ampak ne bomo naredili, Kiki ima še trening Airsofta in ne bi rad, da se mu to zagnoji. Bomo pa to naredili v ponedeljek, ampak ne bo na YouTube, morate iti na Instagram, Christian Grill, tam me followate in tam bom na storiju gor objavil, kak sem se statuiral. Hvala, da ste gledali današnji vlog, upam, da ste saj toliko uživali, ko smo mi. Obvezno lajkate toto video, obvezno se naroči na naš kanal, ko še delaš, še nisi naročen. Tudi se bazvija, tule ko červek, tule ga na mizi. Ja, ja, hoče sodelovati. Čak. Ne pozabi si zdolovat World of Warships, link je v opisu in se vidimo. Ajde, čau! So now, that a fact.